dane in spoštovani. Lepo pozdravljeni na nocojšnji proslavi ob slovenskem začetku praznika. Tako dobro poznamo našo domovino. Vemo, da vse njene skrite, tihe kotičke. Vidimo in slišimo tisto, kar nas obdaja. Sprehod po tej naši čudoviti domovini bomo pričeli v glavnem mestu, beli Ljubljani. V njenih skrivnostnih ulicah bomo našli še pet mesta, pot nadaljevali na Bled, preko Alp, v doline in globine morja, se podali pregričev na Dolenjsko, v ritmu glasbe v Prekmurje, ter na Tuje in na to še v moje mesto, tam, kjer smo doma. Ne vem, kaj bi dokončnega rekla v tem življenju. Ljubim to mesto. Zvoniki, malimi gledališči in vodnjaki. Jutro je in spomladansko sonce in stare gospe po kavarnah. Če rečem, tako rada živim, to pomeni, da se mi nikamor ne mudi. Prihajam skozi park, in se ustavim pred prodajalno s knjigami. Iz mraka strmi vame zastrta učenost. Tanka bolna deklica sluni za pultom. Skozi okne izložb vidim frizerske pomočnice in cvetličarke in male bojškrice in drobcene jezikave prodajalke. Iz svojih hladnih podnajemniških sob prihajajo zjutraj na delo in sanjajo, kako bi postale pevke šansonov. Zvečer odhajajo s svojimi fanti iz mesta in se ljubijo z njimi v travi, kakor kresnice. Na ulici srečam mladeniče z očmi, kakor ugasli v gorki. To so hamleti, ki se ne morejo odločiti. Ranjeni so od ostrine vetra in niso srečni. Njihova misel je zbegana vetrnica na križišču sedmerih vetrov. Stopam za starim profesorjem proti knjižnici. Skozi mračno žrelo portala mi izgine spred oči, kakor povodni mož v svojem tolmunu. Hodi mimo gredic s hijacintami, iz pekarne dišijo sveži rogliči. Na ozelenelem igrišču ščebetajo cicibani, kakor ščinkavci v rasi. Zavijem v kavarno na sončan zajtrk. Sklenem, da se danes ne bom pridružila nikomor, ki ga težijo dolžnosti. Nič določenega mi ne pade na misel o tem življenju. Sklenem, da bom kupila belo kavo in se med tem odločila, kaj bom naprej. Je ta med krajevna? Da, tu Bled. 3-0-0-0-5. Dajte mi Ljubljano. Podjetje Slovenija super. To je moje podjetje. 6-7-8-9-3. Tu Slovenija super, Ljubljana. Halo? Halo, Žan. Zdaj že 2 tedna se kopam službeno na Bled. Direktorska je služba bedna. Kaj pa doma? A je vse v red? To vaš, direktor. Vse je najlepše v redu. Vse tukaj teče kot nikoli. No ja, že res. Medtem, ko ste na Bledu, blagajnik imel je karambol. Zaletel se je v ena preza, zdaj Mercedes kup železa. Drugače, pa je vse v najlepšem redu, to vaš, direktor. Brez skrbi. Halo? Halo, Žan. To je prebito.
saj od skrbi postal bom sigur. Daj, povejno že odkrito, se je blagajnik zelo pobil. To vaš, direktor, vse je v najlepšem redu, vse tukaj teče kot nikoli. Blagajnik nisi čisto nič naredil, v Fran že šel je avto zgolj. Blagajnik pa, na mestu špitalu, zdaj aja v kriminalu. Drugače pa je vse v najlepšem redu, to vaš, direktor, brez skrbi. Halo, Žan, kaj se ti meša? Oh, moj blagajnik, bogi fan. Daj, povejno že presneta pleša, zakaj postal je arestant? To vaš, direktor, vse je v najlepšem redu. Vse tukaj teče kot nikoli. Blagajnik pa je čeke ponaredil in to so dali v protokol. A v kasi, 14. maja, milijon so našli primanjkljaja. Drugače pa je vse v najlepšem redu, tovarš direktor. Brez skrbi. Halo, Žan, naj Bog me merka. Če me bo kap, na grob daj venc. Kaj pa je rekla moja hčerka? Blagajnik je njen zaročenc. Tovarš direktor, vse je v najlepšem redu. Vse tukaj teče kot nikoli. Sej vaša hčik se je škandal razpredil, je bila že zdavne na Tirol. A ja, sej res. Oni ne vejo, da jo je pobrisala čez mojo. Pri vas preiskavo so naredil, peč devize so dobil. V kopalnici pa izpod tal so zlate palice skoga. In vaša žena, Margeris, je morala kar z njimi iti. In rekli so, da tudi vi prav malo za njo boste prišli. Drugače pa je vse v najlepšem redu, tovarš direktor. Brez skrbi. Thank you.
Območju Julijskih Alp je še mnogo neodkritih zakladov. Zakladi pesmi, ki odmevajo na drcih in se odbijajo od skalovja, skalovja našega krepenenja. Krepenenje daje soh življenju, življenje pa nam daje izkušnje, da se izogibamo oviram in tako živimo bolje in bolj prešerno. In glasna si, kot spev krepak planinske mladine. Krasna si, hči planin. Rad gledam ti v valove bodre, valove te zeleno modre, kam na zelen planinskih trav in vedra višnjevosti šav lepo se v njih je zlila. Na rosah sinega neba, na rosah zelenih gora lepo posipila. Krasna si, hči planin. Ti meni si predraga znanja. Ko z gorskih prišumiš dobravo, od doma se mi zdiš poslanka, ne soča mnog mi ljud pozdrav. Bog sprinite tu sred planjav. Tako glasno, krep ljuboš umljaš, da boš vrsto pred poska kljaš, posled goraša to šumaš. Kako, te bereš na ravnine, zakaj te živa radost pune? Kaj trudno lezeš in počasi, zakaj so tožni tvoji glasi? Težko se ločiš od hribov, zibelke tvojega valovja. Mar veš, da tečeš ti grobov, grobov slovenskega domovja. Obojno bolj pač tu trpiš, v tej boli tožna in počasna. Ogromna solza se mi zdiš,
še kot solza krasna. Krasna si, bistrak či planin, vrkav prirodni si lepoti, kot ti prozorni globočin, ne dihte divje srd ne moti. Oh, sirota, tebi žuga, vihar grozan, vihar strašan, prihrumno z gorkega pojuga, divjav čez plodno boravan, ti tvoja jo napaja struga. Gorje, da daleč ni ta dan, na ta bo jasen bo oblok, krog tebe pa svinčena toča in dež krval in solz potok in bliskin grom. Oh, bitva vroča, to cekla britka bodo jekla in ti mi boš krvava tekla. Kri naša te pojila bo sovražna, te kalila bo. Takrat se spomni, mistra soča, kar gorko ti srce naroča. Kar bude zgrajnih voda v oblakih tvojega neba, kar vode v tvojih je v planinah, kar vode v cvetnih je ravninah. Ta čas pridrvi vse na dan, narastil, izkipil stok strašan. Ne stiskaj me, se begov srdita, čez vrnove stopi, ker tujce zemlje lačne utopi na dno razpenjenih valov. Morje, sonce, plaža, piš vetra, nižen zvok valovanja morja. V ozadju pridušen smeh, von po soli, von po letja. Jeseni pa večer pred kamnito zidenico, kozarček rujnega, klepet vaških mož, tiho še rastenje listja, slovo na polju dnev. Kako raznolika je naša dežela. Dlani nešteto zibajočih se zrcal, katerih gledajo se nebeščani, galebi, čigre, bog in sončni kralj. Ta je, ki kaplje spremenil v kristale, surovo žge po fondih in ljudeh. In vse je med nasipe in kanale modrosti grenko sol in sladki greh. Slanica z njim gosti se, bliska, čisti in pljuka, če so gline bosih nog žena in mož solinarske družine. Bilo je to na veke od davnine. Zdaj ptice, nepoklicani kronisti, nad njimi pišejo svoj nekrolog. Se reklo. Deci, le še posedite, suho grlo omočite, pipo izkadite, odtlej pa naravnost spat. Jutri bom že zgodaj peklo. Gospodinja mi je dejala. Rožni venec kar začnite. Hlev in hišo pokropite. Kamrico zaprite, odtlej pa le urno spat. Jutri bom pošteno žgal. In je šlo za griče. Močni, hripavi čuvaj, že skozi vas enajsto kliče in podipa tiče. Spet dekleta mi budiš, zjutraj pa bo stati križ. Alo, boš, domov in spat! Kmalu pride, pridem spet nazaj. In ga ni. V mesečini iz gorice, beli se za spanulice zidanice. Viliča že davno spi. Le veseli striček, čriček, še fantuje, piska, vriska in pritiska. Leto sonce žge za tri. Kar za tri. Za tri krat tri. Spet bo enkrat dober cviček.
Slovenija nam ponuja marsikaj zanimivega. Od muzejev, gradov, slapov, gričkov, zidenic, koč, gora, jezer, travnikov, jaz, pol, cest. Med njimi pa odmeva vsem tako poznana slovenska ljudska pesem, ki jo bomo slišali sedaj v izvedbi vokalne skupine, folklorne skupine Iskra Jemeko in ob spremljavi tamburaša. Nocoj, Bah, nocoj, kam
In ne zmanjka vina, in ne ljudi, ki ga pijo. Tam je še reka s trdnimi mostovi in skritimi zelenimi potmi, za pol zaprtimi zidovi in toliko zaljubljenih oči. In tam je park in v ribniku labodi in dolg kostanje drevored, ki nekam tja v predmestje vodi, kjer se prične in neha drugi svet. Na tujem, ki so ljubšimi večeri od otrudljivih jutrnih skrbi, a tukaj dan z enako mero meri kot hitri dveh ljubezenskih noči.
Ker, ko prebiram blažne spomine dekliških sanj in deškega srca, vem, da sem bil, da sem, da bom doma na severu te male domovine. Yeah.
Ej, ta naša domovina, kaj? Na vsake kvatre nam kakšna zagode. Ampak naj bo taka ali taka, naša je. Tega ne smemo pozabiti. Njeni otroci smo, vendar tudi njeni starši. Starši in otroci v isti čas. Zatorej se mi zdi, da bolj, ko bomo skrbeli za njo, več sreče lahko terjamo od nje. Kulturni večer. Upamo, da smo vam pričarali lepote naše domovine na najlepši možni način. Z umetniško besedo, pesmijo in glasbo. Zato nikoli ne pozabimo, tam, kjer smo doma, je najlepši kraj sveta. Hvala za pozornost in lep večer še naprej.